Prijazno pozdravljeni, spoštovani gledalci lokalnega programa TV Studija Bistrica in naše redne tedenske informativne oddaje Bistriški tednik. To, kar nas je tokrat še posebej zbodlo v oči, je kar 23 kaznivih dejanj, ki so jih na območju naše upravne enote v času med 7. in 13. julijem zagrešili nepridipravi. Eden od razlogov so tudi dopusti, takrat so barabini še posebej dejavni. 3 zlate medalje za bistriške invalide v streljanju. Vinogradništvo Zorjan, najboljše oranžno vino na svetu. Anton Kolar iz Društva invalidov Črešnjevec in Franc Pinter iz Društva paraplegikov Podravje sta v nedeljo, 5. julija, na državnem prvenstvu za invalide v streljanju v Ljubljani osvojila kar 3 zlate medalje. Franc Pinter je zmagal v streljanju serijsko in standardno zračno puško, Anton Kolar pa v streljanju zračno pištolo. Dobitnika zlatih kolajn smo obiskali na treningu na strelišču v Slovenski Bistrici. Ja, najprej bom povedal, da sem zelo zadovoljen, ker pred 3 leti sem osvojil 3. mesto, zdaj pa zaradi koronavirusa in teh izrednih razmer je bilo tisti, ko je zmerom bil prvi, je pač bil odsoten, ampak vseeno sem zelo zadovoljen. Razmere so bile kar pestre, posod smo mogli imeti maske edino na strelnih mestih, na strelnih mestih smo lahko dali maske dol, tako drugo strelno mesto je bilo zasedeno. Rezultat sem imel 524 krogov, ker za 19 krogov sem premagal drugovrščenega in tretjovrščenega pa kar za 50 krogov. Tako da sem z tem rezultatom zelo zadovoljen. Potrebno je poudariti, da ste začeli trenirati šele pred 4 leti, zato je ta dosežek še toliko večji. Kaj vas je navdušilo za to športno panogo? Ja, kak bi to povedal, na društvu invalidov Črešnjevec smo začeli z zračno puško. Jaz sem streljal z zračno puško, potem pa sem prišel na strelišče. Na tem strelišču smo trenirali kot sekcija streljanja na društvu invalidov Črešnjevec in sem videl ta Karlija, ki je s pištolo streljal in sem se takoj navdušil na pištolo in potem sem začel pištolo iskati in sem jo najdel in potem sem začel tudi malo trenirati tudi v strelskem društvu Impuls, aktiven član, tako da to mu je navdušilo. Puška ne tak, ker zaradi ne dobro vidim, ampak pištolo pa kar še vidim dobro in kaj bi rekel, zaljubil sem se v pištolo, to, puška mi več ne leži. Kot rečeno, v društvu invalidov Črešnjevec deluje ta strelska sekcija. Koliko je članov, kje vse nastopate? V društvu nas je 210 članov, od tega nas je 35 športnikov. Nastopamo na območnih tekmovanjih Zveze delovnih invalidov Slovenije v šahu, keglanju, streljanju, pikado in ribolovu. Tako da smo tudi na področju Zveze delovnih invalidov Slovenije zelo dejavni in tudi uspešni. Tudi smo že imeli državno prvakinjo v ribolovu. Imamo kar dobre uspehe, tako da tudi nastopam na teh tekmovanjih preko strelskega društva Impol, tudi na društvu invalidov Črešnjevec imamo 8 posebnih socialnih programov, med katerimi je tudi 6 posebni socialni program rekreacija in šport. Kot vsako leto sem pričakoval neke velike rezultate na državnem in to tudi je bilo, se potem izkazalo, da sem postal državni prvak v zračni puški standard, ki je pač moja prioriteta in seveda tudi uspelo mi je v serijski zračni puški premagati drugega nasprotnika, tako da sem dvakrat državni prvak. V teh razmerah, ki so pač bile z koronavirusom, je res malo zakomplicirano streljati, ampak moraš se sprijazniti s to zadevo in narediti tisto, kar si, da kar delaš, ne, to in da potem je tudi rezultat takšen, kakšen je. Zaradi novega koronavirusa je tudi negotov nadaljni program priprav za paraolimpijske igre. Torej, kako se pravzaprav pripravljate za to tekmovanje?
Ja, to je pa seveda še drugi problem, ki tudi malo miselno vpliva na sam potek priprav in na tekmovanje in na rezultat. Ker ta koronavirus, še zdaj skozi vprašanje, če bomo imeli recimo to paraolimpijske igre, ki bo naslednje leto avgusta, mislim, da je isto termin 25. do 5. septembra 2021. In seveda tudi naše to evropsko prvenstvo v Laškem, ki bi naj bilo tudi od 20. do 25. novembra. Zato sem se pripravljal, ne, ampak seveda, ko ta koronavirus dela svoje, pač ne more se tak čisto pripravljati, jaz se miselno si tudi nekje mogoče drugje, ne, kao, ker tudi biološka ura dela svoje, ne, zdaj sem že dovolj star, da, ampak rezultati so še skozi tako veliki in jaz upam, da bo to šlo skozi in da bo letos evropsko prvenstvo, naslednje leto paraolimpijske igre. Seveda sem se pripravljal za te evropsko prvenstvo, zato tudi rezultat na državnem prvenstvu v streljanju standardno in zračno puško serijsko je tudi tak zavidljiv. Saj sem imel 617,1, s tem, da sem tudi v 24. strelu sprožil 4,6, kar ko mi je pravzaprav se sprožila puška in to je praktično 5 krogov manj, tako da bi imel kar čez 622,1. In to bi bilo recimo na teh tekmovanjih, ki so, to je tudi do prvega mesta za finale in seveda potem pa v finalu moraš pa vse narediti. Tu na tem državnem prvenstvu nismo imeli finala, ker pač ni bila konkurenca takšna, kot bi morala biti, ker smo bila samo dva tekmovalca v standard puški in tako da. In pač pogoji so bili takšni in smo naredili tisto, kar lahko oziroma znamo in gremo naprej. V julijski številki prestižne britanske vinske revije Decanter bo izšel članek o najboljših oranžnih vinih na svetu, ki jih lahko kupimo po svetovnih vinskih trgovinah. Slovenjebistriški vinogradnik Božidar Zorjan si je po oceni najbolj uglednega ocenjevalca na svetu in promotorja oranžnih vin Simona G. Wolfa prislužil 95 točk za vino Muškat Otonel Dolium in si deli prvo oziroma drugo mesto. Več o izjemnem priznanju je Božidar Zorjan povedal pogovoru za Studio Bistrica. Kdaj ste pravzaprav izvedeli za to izjemno priznanje? Ja, naš uvoznik nas je kontaktiral, povedal pač, da je to najdel, da je to bilo objavljeno, drugače pa vsi ti akterije, ko so bili zraven, nas posebej niso obveščali, ne, ampak pravi, pridemo na kmetijo, pa bomo pol proslavili. Vemo, da so vaša vina povsem naravna, zato vam zagotovo to priznanje še toliko več pomeni. Ja, to je, bi rekel, neka spodbuda, da smo na pravi poti in da smo skupaj z to, bi rekel, druščino za celega sveta in da smo lahko Slovenci ponosni, da nas je kar nekaj takih v Sloveniji, ko pridelujemo na ta način, da nam je narava najbližje. Kako je torej zorelo to nagrajeno vino? Kakšen je postopek pridelave? Ga lahko nekoliko podrobneje opišete? Ja, postopek je zelo preprost. Človek ni tukaj, da bi vse spreminjal. Pri nas je zelo preprosto, grozdje se potrga, seveda takrat, ko je prezrelo. Mi povemo, da je pač grozdje kozmično, ne pa zemeljsko. Se pravi, asimilacija se mora prekiniti med grozdom in pa koreninskim sistemom. In dalj časa traja, potem, ko je asimilacija prekinjena, več imamo suhe snovi, bolj je to vino stabilno. Grozdje potrgamo, ga prinesemo do dolijev, amfor, kjer grozdje položimo v njega, zaradi same teže grozdja, spodaj grozdje popoka in samodejno prične vred. Temu grozdju ni potrebno ničesar dodajati, ničesar odzemati, v naravi je vse popolno. Kdaj in zakaj ste se pravzaprav odločili za takšen način vinogradništva? Od zmere, od majhnega me je zanimalo, kako je dejansko vino nastalo. In to je bila moja želja, še preden sem vedel za bilo kako ekološko, biodinamično kmetovanje, sem si želel samo pripeljati te amfore, najti jih nekje na svetu in pripeljati in začeti. Začetki niso bili, bi rekel, to, kar gledam z današnjimi očmi, idealne, ampak bili so seveda popolnoma drugačni od tistega, kar je obstajalo zunaj pri ostalih kmetih. In seveda prvo vino, ko je bilo na tak način pridelano,
ko sem osvojil tudi neke medalje okrog tega, sem vedel, da sem tu na pravi poti in da je to treba samo razvijati. Včasih pa tudi narava pokaže zobe, kaj pa takrat? V naravi je zmeraj tako, da narava da, nas prehrani, mora pa tudi kdaj kaj vzeti, ne, na tak ali drugačen način, niso tu samo toče, ne, se tudi lahko glive dvignejo, to kar se danes pač imenuje paranosporoidi botritis, to je čisto normalni pojav v naravi. Ne. Je pa drugo vprašanje, ali smo mi pripravljeni z naravo to tudi deliti, ali če se kaj zgodi, bomo šli zaradi tega naravo uničevati. Omenila sva Boškatov tunel, katere pa so ostale vrste vin, ki jih pridelujete? Ja, mi imamo 7 belih sort in rdečo, v kateri je več sort, ga imamo kot zvrst. Vodilna sorta pri nas je seveda Laški rizling, ker je najbolj razširjen, Renski rizling, Chardonnay, seveda Ranina kot sorta, ko je edina avtohtona na Štajerskem, ne dajen posebno poudarek že mnogo let nazaj, in pa nekatere sorte, ko jih je po 500 in več. Kako pa je sicer s povezovanjem z ostalimi vinogradniki? Ja, skušal sem pred leti kar bolj sodelovati, ampak trudil se sem tako pri konzorciju Ritu Znojčan se posod, da bi nekoliko to bolj razumeli. Ampak žal v vseh teh letih, ko to obstaja, sem ostal, bi rekel, sam. Vhodijo pač po svoji poti, kar je prav, jaz ne spreminjam nikogar, spreminjam sebe. Ampak skušam pa povedati. Seveda tisto, kar vem, povem vsakemu, kdorkoli pride, ne, in pride ljudje na kmetijo, sprašujejo, jaz vsakemu to povem, razložim, kako narava funkcionira. Seveda z mojim znanjem, ko ga imam danes. Jutri je lahko drugače. Zato pa je v zadnjih letih več razumevanja za to vrstno vinogradništvo in takšen način pridelave vina v tujini. Ja, v tujini ali pa pri nas verjetno je to popolnoma enako, če bi gledali na število prebivalcev, ne, procentalno bi bilo verjetno enako. Ne. Tudi v Sloveniji imamo, bi rekel, taki potrošnikov mogoče 1%, ne. V svetu je pa toliko večje, ne, in tam 1% pomeni toliko več na nekem sejmu, na, ne, nekje. Se pa srečujete na srečanjih ob koncu leta na Dunaju? Ja, to je vsako leto, gremo v prvo soboto v mesecu decembru na Label Grand Caractere, to je vsako leto na Dunaju, tam se srečamo tako z eminentnimi kuharji, trgovci, lastniki lokalo in pa gremo še tudi na druge sejme, ne? Tudi v Italijo, kjer je sejem samo vin v amforah, gremo tudi vsako drugo leto na sejem v London. Tako da ja, gremo okrog po sejmi, kjer so specializirani, se pravi, za naravna vina. Vemo, da je vino podcenjeno. Kako pa je s ceno vašega vina in kako je seveda s trženjem tega vašega vina? Ja, mi imamo ceno vina seveda višjo, kot je v okolici, to pa zaradi tega, da kmet mora preživeti za svojim delom, se pravi, vi morate imeti tako kot vsako podjetje vsaj minimalno 20% čistega dobička, da imate nekako to delovno mesto zagotovljeno in pa tudi, da lahko kmetijo razvijate, tako kot fabriko ali pa kjerkoli. Vi morate poslovati pozitivno, ker drugače to ni kmetovanje. Na kakšen način torej prodajate vina v tujini? Ja, vse se začne na ta način, da se pač predstavite na enem izmed sejmov in tam spoznate pač ali tega kuharja ali lastnika in zmeraj pri teh naravni vini je tako, da nekdo pride na kmetijo, hočejo vsi videti, kje to je, kako vi živite, ne? Ker to je kot celota, ne? Ne gleda se tu kot samo vino. Ne? Na ta način, potem pa se dogovorimo in seveda sklenemo ta posel. Kaj bi torej nekako ob koncu svetovali vsem tistim, ki se bi morda lotili to vrstnega vinogradništva na naraven način? Ni bolj preprostega načina, kot je ta, le naravi je treba zaupati in pa tako, kot sem prej omenil, treba je spremeniti sebe, ne drugega. Thank you.
Skupina Impol smo proizvajalec izdelkov iz aluminija in aluminijevih zlitin. Sedež skupine Impol je v enem najstarejših krajev v Sloveniji. Slovenska Bistrica leži na severovzhodu Slovenije in je mesto z bogato industrijsko tradicijo. Odlična geografska pozicioniranost zagotavlja učinkovitost in hitro odzivnost vse smeri. Z izdelavo bakrenih izdelkov smo začeli že pred skoraj 200 leti. V 50-ih letih prejšnjega stoletja smo proizvodno preusmerili v izdelavo aluminijevih izdelkov. Ves čas sledimo zastavljenim ciljem. Z lastnim znanjem in vrhunsko kakovostjo zagotavljamo izdelke z najvišjo možno dodano vrednostjo. Skoraj 90% naših proizvodov izvozimo na zahtevne evropske trge. Uspešno prodiramo tudi na nove trge in povečujemo svoj tržni delež v Braziliji, Rusiji in drugih perspektivnih trgih. S svojimi izdelki aktivno sodelujemo na priznanih mednarodnih sejmih. Produktni program predstavlja obsežno ponudbo različnih aluminijevih izdelkov in zlitin. Proizvajamo valjene in stiskane izdelke. Naša ponudba vključuje folije, pločevine, trakove, palice, cevi in profile. Specializirani smo tudi za nišno proizvodno odkovkov in rondelic. Celovitost programa je naša konkurenčna prednost, ki nam zagotavlja stabilnost na trgu. Proizvodna kapaciteta skupine Impol je 170 tisoč ton izdelkov letno in se še povečuje. V Impolu vse skozi povečujemo produktivnost in nadgrajujemo poslovno-proizvodne procese. Ti potekajo na različnih lokacijah v Sloveniji in Srbiji. V proizvodnem procesu livarne surovino najprej pripravimo, jo stalimo in prečistimo. Ko je talina pripravljena, začnemo s procesom litja. S pomočjo livnih naprav izdelamo brame in drogove, ki se uporabljajo v nadaljnjih proizvodnih procesih. Osnovna postopka valjanja aluminija in zlitin sta toplo in hladno valjanje. S krmiljenjem hladne in tople obdelave dosežemo specifična stanja, lastnosti in odlično kakovost izdelkov. Aluminijaste folije predstavljajo obsežen proizvodni program. Z obvladovanjem proizvodnega procesa postajamo vrhunski specialist za izdelavo, prodajo in distribucijo dvojčenih in enojnih folij iz aluminijevih zlitin. Izdelujemo tudi rondele, rebrasto pločevino, pločevino in trakove. Proces izdelave palic, cevi in profilov vključuje postopke, s katerimi izdelamo visokokakovostne, toplotno obdelane izdelke. Začnemo s postopkom homogenizacije in struženja, sledi segrevanje in stiskanje na sodobnih stiskalnicah. Nadaljujemo s hladno in toplotno obdelavo, ter končamo z ravnanjem in razrezom materialov. Pri postopku iztiskanja oblikujemo profile različnih oblik, debelin sten ter razliko razmerju med širino in višino želenega profila. Nova linija Alumobil deluje kot samostojen proizvodni proces, v katerem s stiskanjem proizvajamo profile in palice zahtevnejših oblik. Podjetje Impol Seval je del skupine Impol od leta 2002. Danes velja za največjega predelovalca aluminija in edinega proizvajalca valjenih aluminijskih izdelkov v Srbiji.
Seval letno proizvede in proda 65 tisoč ton izdelkov. Sem sodijo trakovi, pločevine, barvane pločevine in trakovi. Aluminijaste izdelke in zlitine proizvajamo s postopki litja ter toplim in hladnim valjanjem. Proizvodnja je sodobno tehnološko opremljena in skladna z mednarodnimi standardi. Zagonom nove linije za barvane trakove bomo konkurenčno prednost še povečali. Z nenehnimi vlaganji v raziskave in razvoj uresničujemo zastavljene cilje. Udejanjamo napredne tehnologije in ustvarjamo inovativne izdelke. Razvijamo nova znanja in aplikacije za doseganje višje dodane vrednosti in kakovosti izdelkov. Z vrhunskimi strokovnjaki sodelujemo tudi pri mednarodnih projektih letalske in vesoljske industrije. V vesolju že kroži satelit, ki smo ga pomagali soustvariti. Integracija zaposlenih v vse dejavnosti organizacije vse skozi zvišuje delovno učinkovitost. Stabilno zaposlitev ter pošteno plačilo za dobro opravljeno delo ustvarja motivirane in zadovoljne zaposlene. Cenimo lojalnost in spoštujemo medsebojne odnose. Večkrat letno organiziramo različne dogodke, namenjene sproščenemu druženju in medsebojnemu spoznavanju. Velik poudarek namenjamo izobraževanju in usposabljanju kadrov. Investiranje v profesionalno in osebnostno rast delavcev je ena naših ključnih nalog. Za dosežke pri bogatitvi znanja zaposlenih smo tudi nagrajeni. Smo aktivni zagovornik okoljske politike. Izvajamo zastavljene okoljske programe in uvajamo ekološko učinkovite postopke. Te zahteve prenašamo tudi na dobavitelje in vse tiste, s katerimi poslovno sodelujemo. V skrbi za okolje se pridružujemo različnim domačim in mednarodnim projektom. Sožitje z lokalnim in širšim družbenim okoljem je ena naših temeljnih usmeritev. Že vrsto let podpiramo kulturna in športna društva, katerih člani osvajajo odlične rezultate na mednarodnem nivoju. Danes je Impol podjetje z jasno vizijo in poslovno strategijo. Širili in izboljševali bomo svojo dejavnost in še naprej zanesljivo izpolnjevali zahteve kupcev. Inovativnost, marljivost, prilagodljivost, odličnost in lojalnost. Impol. Policisti policijske postaje Slovenska Bistrica so v času od 6. julija do 13. julija obravnavali 23 kaznivih dejanj. Od tega 9 kaznivih dejanj poškodovanja tuje stvari, kaznivo dejanje zatajitve, kaznivo dejanje zlorabe informacijskega sistema, 8 kaznivih dejanj velike tatvine in 3 kazniva dejanja tatvine. Zgornja Ložnica. Neznani storilec je vlomil v stanovanjsko hišo in lastnika oškodoval za 2000 evrov. Zgornja Grošovje. Neznani storilec je z veliko tatvino lastnika oškodoval za 4500 evrov. Polčane. S kaznivim dejanjem zlorabe informacijskega sistema je neznani storilec podjetje oškodoval za 20 300 evrov. Devina. S tatvino je neznani storilec oškodoval lastnika za 800 evrov.
pokošen. Z dejanjem velike tatvine je neznani storilec lastnika oškodoval za 1500 evrov. V zadnjem času se je na območju policijske postaje Slovenska Bistrica občutno povečalo število vlomov stanovanske hiše. Ključni razlog je odsotnost lastnikov zaradi letnih dopustov. Policisti zato še posebej priporočajo ustrezne samozaščitne ukrepe, kot so zaklepanje prostorov, pozornost na gibanje sumljivih oseb v soseskah, zapis registrskih številk sumljivih osebnih vozil in podobno. Pokličajo lahko na interventno telefonsko številko policije 113 ali pa na anonimno številko 080-1200. Policisti so bili obveščeni o 13 prometnih nesrečah, od tega so obravnavali 4 prometne nesreče kot prekršek. V 9 primerih so odstopili od ogleda kraja prometne nesreče in udeležencem izdali pisna obvestila. Zaradi povzročitve prometne nesreče so enemu povzročitelju izdali plačilni nalog, zoper 3 povzročitelje pa je bil uveden hitri postopek. Zaradi kršitev javnega reda in miru so opravili 23 intervencij, od tega 7 v zasebnih prostorih in 16 intervencij na javnem kraju. V 2 primerih so intervencijo zaključili z izdajo plačilnega naloga, v 2 primerih pa so zoper kršitelja uvedli hitri postopek. V ostalih primerih so intervencijo zaključili z uradnim zaznamkom, saj niso bili ugotovljeni elementi prekrška. Spoštovani gledalci lokalnega programa TV Studija Bistrica, to je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni tedenski oddaji Bistriški tednik. In še enkrat vam polagamo na dušo. Poskrbite za ustrezne samozaščitne ukrepe, če se odpravljate na zasluženi dopust. Nepridipravi namreč ne dopustujejo. Vse dobro in ostanite zdravi.